Zaradi ameriškega odmika od Evrope tudi na obrambnem področju se evropske države druga za drugo pospešeno oborožujejo in višajo obrambne izdatke. Tudi Slovenija, tako premier Golob, pripravlja nabor ukrepov za obrambo, varnost in odpornost. Kaj pa to pomeni za javne finance? Kje vzeti denar za vojsko? Kaj se od tega obeta slovenska orožarska industrija? Kaj kupuje obrambno ministrstvo? In kar je ključno, več orožja res prinaša tudi več miru. 24 ur Fokus. Nova geopolitična realnost, Združene države Amerike pod novim predsednikom Evropi obračajo hrbet. Evropa v bistvu izgublja varnostna zagotovila Združenih držav Amerike in v bistvu najpomembnejšo, najmočnejšo zaveznico od konca druge svetovne vojne dalje. To je nek nov trenutek, trenutek streznitve. It's time to shift to a wartime mindset. And this means we need to make our defenses even stronger. Če Amerika umakne svoj jedrski dežnik in tudi svojo podporo, vse oblike podpore, obveščevalno in tudi če umakne prisotnost vojske iz Evrope, potem moramo v Evropi dejansko narediti več. Zato evropska reakcija, oboroževalna tekma, vročica, histerija. Now, the hysteria, I think, comes mostly from the fact that finally NATO partners in Europe are looking into their warehouses and see there's nothing left. So we are more or less defenseless, and there's a good reason for hysteria. So if you don't do it, get out your Russian language courses or go to New Zealand. Kdorkoli je v tem obrambnem poslu in reče, da se vojna ne pozna, laže. If Europe wants to avoid war, Europe must get ready for war. Dejstvo očitno torej postaja, za obrambo bo treba nameniti več denarja kot doslej. In pri tem tudi Slovenija ni nikakršna izjema, opozarjata doktorica Jelena Juvan in doktor Iztok Prezelj z katedre za obramboslovje Fakultete za družbene vede. Mi dejansko smo bili družba, ki je bila glavni uporabnik tega mehurčka miru v času po naši osamosvojitvi. In zdaj bomo morali sprejeti določene ukrepe v svojo lastno korist. Ne zato, ker bi nam nekdo drug rekel, kaj moramo točno narediti, koliko točno moramo imeti obrambnega proračuna, ampak dejansko moramo iti korak naprej. To ni nekaj, kar bi si katerakoli vlada sama želela, ampak politična realnost v svetu je, da bo seveda treba nameniti za obrambne izdatke in varnost več. Ne gre samo za nakupe orožja ali pa oborožitvenih sistemov, potrebno je tudi okrepiti infrastrukturo, ki bi morda mogoče v nekih črnih scenarijih bila nujna za premikanje vojaških sil. Torej gre tudi lahko za vlaganje v neke civilne sisteme, civilne strukture, ki jih lahko se financirajo v bistvu iz tega obrambnega proračuna. Torej tudi ceste, železnice, bolnišnice. Evropska komisija namerava sicer za dodatno in hitrejše oboroževanje nameniti 800 milijard evrov, vključno 150 milijardami evrov posojil. In v tem pripoveduje Boštjan Skalar, direktor Grozda obrambne industrije Slovenije. Svojo priložnost vidi tudi slovenska obrambna industrija. Da še bolj gremo v te razvojne projekte, ki jih že tako ministrstvo izdatno podpira, 23 milijonov letno. Ampak seveda, cilj je na končni produkt, ne samo biti del neke dobavne verige in seveda s tem večja komercializacija in tudi večji, bom rekel, prispevek k razvoju tega. Povsem konkretno, zdaj ima Grozd obrambne industrije 78 članov, že do konca leta bi jih lahko bilo 100 ali več. Obrambna industrija približno milijardo prometa ustvari, zaposluje okrog 5000 ljudi, ima izjemno visoko dodano vrednost, se pravi, mislim, več kot 95 000 evrov na zaposlenega. In jaz verjamem, da se da to še izboljšati. Globalni izdatki za obrambo so lani presegli rekordnih 2270 milijard evrov. Prihodki 100 največjih orožarskih podjetij so po podatkih Stockholmskega mednarodnega inštituta za mirovne raziskave znašali več kot 585 milijard evrov. Šentjernejski Arex je največji proizvajalec strelnega orožja in manevrskega vadbenega streliva v Sloveniji. Kaj in kako izdelujejo, nam pokaže Tim Kastanje, direktor podjetja, ki je sicer od leta 2017 v lasti češkega sklada RSBC Defense.
what really makes the quality of a rifle and the quality of a pistol is in the barrel making. And we have the full control over the barrel making process. We start with a single block of steel, hardened steel, and after that, after a lot of these processes, you can see that like this is the machine where we do it. This is what comes out. It's a complete line per pistol, and we do also the frames and all the small parts are done basically in the same way. This is the shooting range, so we shoot every gun in a so-called CIP test, which is an overpressure test. So we test every gun as if something goes wrong with the ammunition or something is stuck in the barrel. We test it that nothing happens. So every gun gets that, and then also we test every gun with each magazine that we are selling. So every gun gets 15 rounds at least to be shot here. For this test, it was the function test. So we make sure that the gun works. There's no stoppages. A very skilled shooter like Tadej, he can feel that the gun works perfectly. V zadnjih 10 letih je Areks z obrambnim ministrstvom sklenil za 35 milijonov evrov poslov. The reason Areks exists is the cooperation with the Slovenian army, yes. We were always the go-to place for their special needs. That's why we are a unique company. We make so many different products because whatever the army needed, we were answering. So we made, at the point, we made ski bindings for the soldiers. We made backpacks, bulletproof vests, pistols, all kinds of material. The Slovenian army and Slovenia is our key market. Prav zdaj so slovenski vojski prodali 10.000 pištol, dobavili jih bodo letos in prihodnje leto. Vrednost posla dobrih 6 milijonov evrov. There is an option to have an even larger number if later they need more, but for now it's an order of 10,000 pieces of which we will ship. We will produce all this year and then ship it early next year for the second half. Nakup 10.000 Areksovih pištol ni edini večji nakup obrambnega ministrstva v zadnjih letih. Enega za drugim, skupaj so vredni več kot pol milijarde evrov, kar je za vsaj 3 infekcijske klinike, jih ni za generalni direktor Morsovega direktorata za logistiko. Definitivno je nakup letal, pa tudi drugega letala. Potem je nakup teh oklepnih vozil Oshkosh, GLTV, od seveda ameriških. Potem bi lahko izpostavil tudi dobavo streljiva, raket in tako naprej, ker so bile povečane potrebe. Potem bi izpostavil tudi ta taktična tovorna vozila, sicer ker je bila vezana zgodba na nemško obrambno ministrstvo. Ko smo mi donirali stare tanke, smo na račun tega pridobili nova taktična tovorna vozila 8x8 HX od EMA-1. Potem to italijanske vlade smo kupili 6 helikopterjev, naročili, skoraj v večini že plačali. Pred nami je Mangart 25, projekt, ki ga razvijamo skupaj z Slovensko vojsko, nahaja se na vozilu GLTV. Potem, ko je Mors financiral razvoj njihovih oborožitvenih postaj, je dva pomembnejša posla z obrambnim ministrstvom sklenilo tudi slovensko podjetje Valhalla Turrets. Kaj razvijajo, nam v proizvodni hali v Mengšu pokaže direktor in lastnik podjetja Miloš Milosavljević. Ima top kalibra 25 mm KBA Rheinmetall, slovenska optična naprava Datcon Lotus M. Imamo tudi izjemno zanimiv produkt podjetja Guardialis, to je banski motilnik helikopterjev. Kompletno vse, kar tukaj vidite dejansko do zadnje komponente, seveda je razen določene elektronike plod slovenskega znanja. Te, ki jih dobi slovenska vojska, bodo še izpopolnjene, ne? Sploh ne bojo tem podobne. Čisto drugačne. Bistveno drugačne. Loki, naša mikropostaja, lahka postaja v kategoriji 100 kg, nahaja se na vozilu slovenske vojske, Kobra 4x4. V naročilu se nahaja 10 Lokijev za vozilo Kobra in pa 40 Lokijev za tovornjake HX Rheinmetall. Vrednost obeh poslov za 52 oborožitvenih postaj Loki in 12 Mangart 25 je dobrih 60 milijonov evrov z DDV. 10 milijonov in še nekaj zraven je vrednost Lokija, 36 milijonov brez davka je vrednost Mangarta, s tem, da se moramo zavedati, da tukaj je pač okvirni sporazum, kjer jaz mislim, da je tista prva faza nekako zagarantirana, pomeni teh 18 milijonov, vse ostale bomo pač potem pa videli, ker okvirni sporazum da tudi naročniku možnost, da lahko v neki točki ali odstopi ali pa spremeni naročila. Valhalla, ki jo je Milosavljević ustanovil leta 2019, da bi, kot pravi, uresničil svoje otroške sanje, je začela z Morsom intenzivneje sodelovati leta 2023, kmalu potem, ko je državni sekretar na ministrstvu postal Damir Črnčec. Kako dobro vi poznate Damirja Črnčeca?
Gospoda Črnčeca sem parkrat srečal v naših nekih teh skupnih srečanjih, ki so bili. Izjemen strokovnjak, vrhunski strokovnjak in ne glede na to, kaj o njemu govorijo in piše, mislim, da Slovenija potrebuje take ljudi. So tudi vaši posli povezani z njim, namreč to vas sprašujem zato, ker ste pravzaprav intenzivne vaše podjetje začelo sodelovati z Morsom ravno takrat, ko je on postal državni sekretar na Morsu in so se prihodki povečali z dobrih 900 tisoč evrov na več kot 6 milijonov, dobiček pa iz 84 tisoč na 2 milijona. Kot prvo, naši posli, oziroma bi rekel, ta zgodba Valhale se je spremenila z vojno v Ukrajini, ki je nekako, bi rekel, se pokriva z vlado, novo vlado v Sloveniji. Kdorkoli pogleda našo bilanco za leto 2023, smo mi imeli samo 35% prihodkov iz Slovenije in 65% iz tujine. Kar pomeni, da tukaj ni neke zgodbe. Moram pa še nekaj povedati. V letu 2024 bilanca še ni zunaj, je ta zadeva obrnjena. Ampak jasno, zaradi tega, ker sem tudi jaz kot direktor podjetja, podjetje bolj usmeril v naše slovenske projekte in smo mogoče malo zanemarili tuje projekte, ampak mislim, da 2025 ne bom te napake naredil, tako da bomo tudi v letošnjem letu definitivno povečali prihodke iz tujine. Zgodovina nakupov Slovenske vojske je sicer tudi zgodovina zgrešenih naložb. Nekaj takšnih afer, izjemno odmevnih, tudi izjemno dragih, je bilo, ja. 52 milijonov evrov je stala obnova 30 tankov T-55, ki so jih, ker niso bili primerni za sodobne potrebe, po le 5 letih konzervirali. 6-krat toliko, kot je bilo predvideno, smo odšteli za mobilno vojaško bolnišnico Role 2, ki so jo prvič uporabili šele po 11 letih. 16 milijonov evrov je stal rabljen in zastarel protiletalski sistem Roland 2, ki so ga po desetletju umaknili iz uporabe. Jaz sem tako vprašal, kaj bo zgrešeno? Če ste omenili Roland, takrat se Slovenija odločila, pa ministrstvo za obrambo, tudi vlada, ker je vlada tu sodelovala, ker je mogla podati kakšne usmeritve ali pa soglasja, smo se odločili za nakup tistega, kar je bilo dostopno. A tu so še težke izraelske havbice, ki so ostale v vojaških skladiščih, uniforme, ki so se trgale, škornji, ki so razpadali in seveda afera Patria. Mislim, da je bil korektno postopek speljan po pravilih, takrat pravilih, ker je bil postopek zaupne narave. Druga so pravila bila in je bilo izvedeno po pravilih. Drugo pa jaz nima kaj komentirati. Nas mora zaradi senc preteklih afer skrbeti tudi pri aktualnih poslih. 700 milijonov evrov naj bi stal nakup novih Patrij. Izjemna negativna konotacija je tukaj prisotna. Malo je nenavadno se pogovarjati, kaj je bilo v preteklosti slabo, kaj je dobro. Nič slabega ne vidimo. Sistem se je razvijal. Jaz lahko rečem, ker sem v sistemu od leta 1992. Da lahko rečem, da smo se skozi razvijali in da smo zelo dober sistem. Je zelo pomembno, da se ti nakupi v nadaljevanju izvajajo na legalen način, s čim manj posredniki ali pa brez posrednikov in čim bolj direktno. In da se čim bolj transparentno tudi komunicira v vseh fazah tega nakupa. Težava Slovenske vojske še zdaleč ni le oprema, ki jo zadnja leta počasi le dobiva, pač pa tudi oziroma predvsem kader. Konec lanskega leta je imela dobrih 7000 pripadnic in pripadnikov, kar je, tako strokovnjaki, bistveno premalo. Da bi mi lahko učinkovito, naprimer, odgovorili na trenutne varnostne razmere, potem pa v bistvu pridemo do vprašanja, ali Slovenska vojska je sposobna obraniti slovensko nacionalno ozemlje v primeru neposredne vojaške ogroženosti in pač odgovor je ne. Ne pomaga nam nič noben nov oborožitveni sistem, če nimaš namerilcev, če nimaš šoferjev, če nimaš pilotov. Torej, obrambni proračun ne more biti samo namenjen nabavi novega orožja, ampak mora biti namenjen tudi spodbudam pritoku novih kadrov v Slovensko vojsko ali pa motiviranju obstoječih kadrov, da ostanejo v Slovensko vojsko. Ekspresnemu oboroževanju, kar od evropskih zaveznikov pričakuje ameriški predsednik, v Sloveniji nasprotujeta več kot 2/3 anketirancev, kaže javnomnenjska raziskava, ki jo je za našo hišo opravil Inštitut Mediana. Višanje vojaških izdatkov nenazadnje pomeni dve nepriljubljeni izbiri, opozarja ekonomist dr. Mojmir Mrak.
boš moral ali prihodke bistveno povečati, kar pomeni z davki, ne, ali boš pa moral prestrukturirati izdatke. To pa pomeni jasno manj sredstev za tiste stvari, za katere jih zdaj daješ, ne, ker so plače, socialni transferi. Ne nazadnje pa naglo evropsko oboroževanje nosi tudi svareče sporočilo. Orožje, ki se proizvede, se prej slej, večina tega orožja se uporabi in uporabi se ga lahko na dva načina. Uporabi se ga lahko na konkretnem mestu, kjer je, lahko se ga pa prodaja ali pa izvaža. Nažalost, več orožja, v bistvu zgodovinsko gledano, nikoli ni pomenilo več miru, ne? Ampak oboroževanje, pospešeno oboroževanje praviloma vodi v neko oboroženi spopad. V dveh aktualnih, ruski invaziji na Ukrajino in izraelskih napadih na Gazo, je doslej umrlo več kot 60 000 civilistov.